Zdravo, lepo pozdravljeni v novi epizodi Lidlove vitalnice. Za tiste, ki ste prvi z nami, moje ime je Anže Avbelj in danes vam moram zaupati eno skrivnost. Ne maram laufati, res, ne maram. Tek je zame podporni šport, zato da sem pri ostalih športih boljši in pri tem ne kompliciram preveč in ne vam pokažem, kako se ga lotam. Na tej točki lahko vsi ljubitelji teka in izkušeni tekači kar nehate gledati. Če si začetnik, pa si poglej 5 tekaških nasvetov, ki vam jih nikoli ne povejo. Prvič, najprej treba začeti, tukaj rabimo nekaj potrpežljivosti pa vztrajnosti. Predlagam tek vsak drug ali tretji dan, tako da ima telo dovolj časa za počitek in regeneracijo. Če imaš pa tako spremstvo, gre pa tudi na slab dan. Drugič, ne obremenuj se s hitrostjo, posluš svoje dihanje in se zadržuj v pogovornem tempu. Vztrajnost je na začetku pomembnejša od hitrosti. Tretjič, kljub temu, da pa tek spada v skupino osnovnih gibanj, pa se moramo zavedati, da to vse ni za vsakogar. Vkolikor ti tek povzroča večje nelagodje, celo bolečine v sklepih, predlagam, da ga zamenjaš za drugim športom, kot so kolesarjanje, plavanje ali intenzivno hojo v hrib. Četrtič, paziti moramo na dobro splošno hidriranost, ni pa treba sabo nositi bidonov in gelov. Pri krajših tekih, to nekje 45 minut, 1 ure, s hrano in pijačo ni potrebno komplicirati. Seveda pa je priporočljivo, da nasplošno pazimo na primerno prehrano, ampak to je že tema za naslednji vlog. Po teku pa vam predlagam kakšen beljakovinski napitek in pa dovolj tekočine. Petič. Pri opremi ne preveč komplicirati, seveda je to odvisno od stilskih zahtev vsakega posameznika. Predvsem izberte dobro obležene tekaške copate, ker vas bo velika večina tekla preko pete. Če pa se vam pri teku drgne notranji del stegen, predlagam, da si oblečete pajkice, mogoče podhlače ali pa uporabite otroški puder. Sicer ne vem iz lastnih izkušenj, ampak punce so mi povedale, da je pri teku tudi zelo pomemben kos opreme dober in udoben športen modrček.